Poglejmo, si, kako bomo racionalizirali imenovalec v tem primeru. Vsi imamo v imenovalcu koren 6 plus koren 2, torej bomo množili koren 6 minus koren 2. No, in čisto enako moramo narediti tudi v števcu, da ne spremenimo vrednosti ulomka. Tako da, da je to zdaj to narediti. Se pravi šest krat koren 6, to je 6. Potem šest krat koren 2, to je. Minus koren 12, pa potem 2 krat koren 6, da ne plus koren 12. Pa 2 krat minus 2 krat koren 2, no ne minus 2. No in čisto enako, a ne moramo narediti tudi v števcu. Torej 6 krat koren 6 bo 6 krat koren 6, pa minus 6 krat koren 2. Pa minus 2, 2, 3, 4, 4, 5, 18, 1, 18, 18, 18, 19, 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 19 V imenovalcu imamo šerif, in pa zgori. Zgori bomo pa mogli biti pozorni na, na tole. Se pravi, dva, pa koren je osemnajst. Mi lahko osemnajst zapišemo kot dva krat devet, in če imamo tole pod korenom, dobimo potem tri. Če upoštevam tole dvojko, krat dva, koren dva, kar je potem šest, koren dva. Se pravi, tole je minus šest, koren dva. Mamo še minus šest koren 2, tukaj le, pa spredi imamo šest koren 6, pa na koncu imamo plus dva koren 6. No in vse, kar moramo narediti, je, da zdaj to malo poročunamo, spod imamo še vedno štiri, šest koren 6, pa dva koren 6 je 8 koren 6, tole ne je pa minus 12 koren 6. Kaj se da zgodi? Lahko izpostavimo števcu, pa dobimo 2 koren 6, minus 3 koren 6. Um, prav... ne, uh, tukaj sem se zmotil. Se pravi, šest, uh, dvanajst, koren dva je pravilno. To je enačnik, koren dva. Torej tudi tukaj na koncu, malo prehiter sem delal, pa sem se zmotil. Um, tri, koren dva, če se ne motim, je ja, tri, koren dva. Pa spodaj imamo štirko, kar pomeni, da se tole pokrajša. Potem končni rezultat je 2 koren 6 minus 3 koren 2.